politika pa na vprašanje, zakaj je treba žrtve ločiti na režimske in nerežimske, odgovarja. V Sloveniji se nacizem in fašizem bolj pogosto omenjata, saj prav je tudi tako, vendar moramo pa, je pa na slovenskih tleh žrtev komunizma bistveno več od nacizma in fašizma, žal, ne. A očitno bo moral poslanec Jerovšek še enkrat prešteti žrtve.